Na petkovi novinarski konferenci na Brdu pri Kranju smo slišali kaj več o dosežkih ob enem letu delovanja Vlade Republike Slovenije ter o prednostnih nalogah dela za prihodnje obdobje. Spopad z epidemijo je po besedah Janše vladi pobral 80 ali celo več odstotkov energije in tudi časa, ki so ga namenili posamičnim točkam dnevnega reda. Pred skoraj natančno leto dni je prisegla naša vlada in danes govorimo o obletnici, ki je v slovenski zgodovini zelo posebna. Zdaj to, kar se je dogajalo v zadnjem letu, nima primerjave z katerimkoli letom ali pa delom mandata doslej v zgodovini naše mlade države. Mogoče je ta čas delno možno primerjati z letom 1991 in z časom osamosvajanja. Vsaj kar se tiče izzivov, naporov in seveda intenzivnosti ukrepov, ki jih je vlada morala v tem času sprejemati. Najprej naj rečem, da to vlado nismo sestavili na podlagi kakšnih naporov, s katerimi smo zrušili prejšnjo vlado. Prejšnja vlada je samo odstopila. Odstopila je v bistvu na začetku epidemije. Doslej je eden od možnih motivov za tisti odstop ostal skrit. Zdaj pa mislim, da smo ga odkrili. Približno slaba štiri leta nazaj je bilo v Sloveniji inšpekcija oziroma delegacija Svetovne zdravstvene organizacije, ki je takrat ocenjevala pripravljenost posamičnih držav na morebitno epidemijo. Ocenjevali so različne stvari in za večino področji je Slovenija dobila relativno slabe ocene. In tudi predloge, kaj vse je potrebno pripraviti za to, da bo država pripravljena na epidemijo. Zdaj, ko danes gledamo nazaj, kaj je bilo tega narejeno do pred enim letom, se pravi do marca leta 2020, lahko ugotovimo, da ni bilo narejeno nič. Nič kljub zelo jasnim napotkom, ki jih je Svetovna zdravstvena organizacija dala slovenskim vladom v tistem času, predvsem prejšnji vladi. Jaz mislim, da je to en od razlogov tudi za to, da se na samem začetku epidemije, ki je trkala na vrata Evrope in tudi Slovenije, pač vrglo puško v koruzo. Stranke, ki smo takrat sestavljali koalicijo, smo se zavedale, da prevzemamo na svoje ramena težko breme, da bo poleg zahtevnosti same koalicije, ki je sestavljena iz strank različnih profilov, potrebno najprej obvladovati epidemijo in potem tudi uresničevati temeljne cilje iz dogovorjene koalicijske pogodbe. Epidemija je bila pravzaprav ne samo za Slovenijo, ampak tudi za praktično ves preostali svet, še posebej pa za zahodno poloblo, večja preizkušnja, kot je kazalo na samem začetku. Strokovnjaki so sicer opozarjali na to, da bo več različnih valov, ampak natančnih predvidevanj ni imel nihče. Zdaj, mi smo sledili tem opozorilom in takoj po prvem valu, ki ga je Slovenija relativno uspešno prestala ali pa pravzaprav zelo uspešno prestala, prenovili državni načrt za ravnanje v času epidemije, postorili mnoge stvari, ki jih je Svetovna zdravstvena organizacija svetovala že pred 4 leti. To, kar ni bilo narejeno pred 4 letih, smo mi naredili v parih mesecih in tudi pravočasno opozarjali na drugi val, ki pa v Sloveniji žal ni bil dovolj, nasplošno ni bil dovolj resno vzet, glede na to, da se je nekako pričakovalo, da bodo stvari šle tako kot v prvem valu. Spopad z epidemijo je vladi v enem letu v bistvu pobral 80 ali celo več odstotkov energije. Tudi časa, ki smo ga namenili posamičnim točkom dnevnega reda, lahko tudi čas lahko merimo
Glede na to, koliko smo se ukvarjali z posledicami epidemije, omilitvami teh posledic, z zajezitvijo širjenja in z ostalimi temami. In zdaj, ko te čase zmerimo, vidimo, da je marsikaj, kar bi sicer že lahko naredili, glede na cilje v koalicijski pogodbi, ostalo neuresničeno oziroma je v tem trenutku pred nami. Vlada je tudi trdno odločena, da bo uresničila ključne točke iz koalicijske pogodbe. Med tem je na prvem mestu debirokratizacija, sledi decentralizacija in ureditev dolgotrajne oskrbe. Minilo je leto dni, odkar smo skupaj s koalicijskimi partnerji zajadrali na nestabilno, nepredvidljivo in vse prej kot mirno morje. Pred letom dni je stranka Modernega centra stopila v vlado, da skupaj s partnerji izpeljemo programske projekte, ki so pomembni za Slovenijo. O njih je govoril prej predsednik vlade, zato se jaz tega ne bom dotikal. Dejstvo pa je, da že prvi večer ob imenovanju vlade, da smo se soočili z epidemijo, na katero Slovenija in naš državni aparat takrat niso bili pripravljeni. In ob vseh sistemskih težavah, s katerimi smo se zaradi tega soočali, smo lahko rekli, da je bilo glavna naloga učinkovito upravljanje s posledicami epidemije. S paketi protikoronskih ukrepov pomoči smo uspeli ohraniti večino delovnih mest in kondicijo gospodarstva. Naslovili smo podjetja in delovna mesta in to je temelj za to, da bo gospodarstvo tudi hitro okrevalo. Ohranili smo močno industrijo gradbeništva ter pomagali storitvenemu sektorju, ki ga epidemija na nek način najbolj napada. Na koncu konca imamo pomemben del storitvenega sektorja še vedno zaprt. In čeprav so makroekonomski podatki zelo spodbudni in kažejo, da so ukrepi dobro učinkovali, nas to ne sme uspavati. Pred nami so namreč sedaj veliki izzivi gospodarskega okrevanja in hkrati tudi skrb za preobrazbo našega gospodarstva v zeleni in digitalni prehod. Pred nami je obdobje, ko bomo morali narediti velike korake za ohranitev delovnih mest. Slovenija je dobro pripravljena, imamo stabilne javne finance, likvidne banke, imamo močno in ambiciozno gospodarstvo, ki je pripravilo jasne načrte in projekte. Pripravljeni smo tudi, da v partnerstvu države in gospodarstva v najkrajšem času nadoknadimo lanskoletni padec zaradi COVID krize. Že prej je bilo povedano, da je padec po prognozah manjši, kot so bile prognoze in tudi optimistično verjamem, da bo v letošnjem letu omogočeno, če bomo nadaljevali v tej smeri, da v največji meri ta padec tudi nadoknadimo. Slovenija je bila, to je bistveno, in bo tudi v prihodnje uspešna le takrat, ko bo imela močno gospodarstvo. Tega se na naši vladi dobro zavedamo, zato smo združili sile in moči, da našo državo, podjetja znova zapeljemo po tirnicah uspeha. Gospodarstvo vemo, kako pomembno je znanje in kako potrebno je delo. Najrelevantnejša pa je kljub vsemu realizacija. In cilj, ki ni dosežen, pa naj bo še tako dobro zastavljen, nima pomena ali pa vrednosti in teh je bilo v preteklih vladah zaradi neusklajenega delovanja kar nekaj. Zato sem zadovoljen, da smo v okviru te vlade v enem samem letu uspeli realizirati več kot kadarkoli prej. V okviru 8 zelo obsežnih PKP paketov ukrepov je bilo dodeljenih državnih pomoči v višini skoraj 7 milijard evrov. Iz tega naslova je treba povedati, da mislim, da je približno polovica ali nekaj čez že tudi izplačanih. V okviru tega, pa če se naslonim sam na gospodarski del, je bilo za mesečni temeljni dohodek povračilo nekritih fiksnih stroškov, nadomestilo za karanteno, financiranje hitrih testov in unovčitev turističnih bonov, izvedenih plačil za približno 1 milijardo evrov.
Poleg zajezitve epidemije naša glavna naloga ostaja ohranjanje delovnih mest, zato bomo tudi v prihodnje nadaljevali z ukrepi državnih pomoči, ki zagotavljajo varnost delovnih mest. Želim pa povedati še nekaj o eni aktualni zadevi, ki se je zgodila včeraj danes. Danes grem namreč v Ormož, ker moramo takoj priskočiti na pomoč, saj je ogroženih 500 delovnih mest. Zaposlene, ki se bojijo za službe, naj pomirim, da naše javne finance predstavljajo en trden temelj, da so stabilne in da imamo na vladi dovolj sredstev za nadaljevanje ukrepov, ki ščitijo delovna mesta. Nadaljevali bomo z politiko spodbujanja investicij in verjamem, da bomo tudi za ta del našli rešitev. Postavili smo temelje za pomembne projekte in reforme, ki nas čakajo v prihodnjih mesecih in borili se bomo za vsako delovno mesto, še posebej na periferiji. V Stranki modernega centra postavljamo na prvo mesto razvoj za vse regije, zato posebno pozornost posvečamo prav primerom, kot je Ormoški. Z decentralizacijo, o kateri je govoril že predsednik vlade, želimo ustvariti pogoje, da bodo mladi v svojem domačem kraju ustvarjali družino, dobili dobro službo in razvijali svojo kariero. To je pomembno za ohranitev našega načina življenja in za poseljenost vseh regij. Zato si aktivno prizadevamo za gradnjo infrastrukture, odpiranje novih delovnih mest in zagotavljanje kakovostnih javnih storitev po celotni državi. Tudi jaz bi se dotaknil pomembnega pristopa k pomembnega ukrepa sprejemanja zakona o debirokratizaciji, s katerim verjamem, da bomo ustvarili še bolj konkurenčno in predvidljivo poslovno okolje za slovensko gospodarstvo. Na novinarski konferenci pa smo slišali tudi kaj o dosežkih ministerske ekipe stranke Nova Slovenija. Prejšnji teden sem imel rizičen stik in zdaj pač čakam, da se ta samoizolacija konča in da se že nestrpno veselim, da se končno vrnem v službo prihodnji teden. Glede zadnjega leta moram priznati, da je pred enim letom bila vse znotraj Nove Slovenije opravljena zelo poglobljena razprava o tem, kaj storiti, ali se pridružiti vladi ali voditi na predčasne volitve. Takrat se je večina odločila po dolgi in poglobljeni razpravi, da se te vladi priključimo. Zdaj, v teh dneh, ko smo se približevali prvi obletnici naše vlade, smo tudi pretestirali naše članstvo in naše ljudi, kaj se v tej naši odločitvi takrat pred enim letom mislijo. In velika, velika večina soglaša s tem, da je bila odločitev prava, edino možna v tistih ključnih trenutkih, ko je šlo zares in ko je bilo ogroženo zdravje in življenje ljudi. V to vladno ekipo smo vstopili z najmlajšo ekipo, ministrska ekipa Nove Slovenije v tej vladi definitivno najmlajša kot ekipa. Verjamem, da ste opazili naše rezultate dela. Mi smo prepričani, da so rezultati ministrske ekipe Nove Slovenije tudi ključni rezultati te vlade. Vidite, da se bo drugi tir pospešeno začel graditi, da se gradi tudi tretja razvojna os, da so se na področju sociale po dolgih letih suše začela graditi tudi domovi za starejše, da se razpisujejo nove postelje, skratka pomembni premiki naprej. Tudi na mojem področju smo v zadnjem letu zabeležili kar za 100% več prihodov v slovensko vojsko, kot pa v preteklih letih. Za prihodnost se nam pa zdi ključno, da se čim prej vrnemo v normalno življenje in da na nek način vrnemo ljudem upanje in optimizem po življenju, ki ga poznamo iz obdobja pred koronem. V obdobju potem, potem, ko premagamo to korono, se mi zdi ključno, da gospodarsko okrevamo. Mislim, da je vlada tukaj odigrala zelo pomembno in dobro vlogo. V dosedanjem času smo z vsemi temi PKP-ji prispevali k temu, da smo ohranjali delovna mesta, da smo zagotavljali ljudem neko socialno varnost tudi v najtežjih, težkih trenutkih. Zdaj prihaja čas, ko bomo morali iz te faze preiti naprej in olajšati
delo in življenje v gospodarstvu. Zato so te debirokratizacijski paketi izjemno pomembni, ki prihajajo. Zatem pa bodo sledile prave reforme. Tudi na te v Novi Sloveniji upozarjamo, ker nekaj področji je, ker bo potrebno resno zagrist in določene stvari sistemsko spremeniti. Tudi mi upamo, da se bo slovensko gospodarstvo čim prej spet zagnalo in se bomo spet lahko vrnili v normalno življenje.